Dobro jutro. Minuli konec tedna se je v Sloveniji nadaljeval trend nizkega števila potrjenih novih okužb z virusom SARS-CoV-2. Soboto in nedeljo so odkrili po 3, kar pa je vseeno več kot teden pred tem, ko ob podobnem številu testiranih ni bilo nobene nove okužbe. Število bolnikov s COVID-19 je konec tedna ostalo skoraj enako. V nedeljo do konca dneva so v Sloveniji potrdili 3 nove okužbe z virusom SARS-CoV-2, od tega 2 pri tujih državljanih in 1 v Ljubljani. Doslej so okužbo skupaj potrdili pri 14 tujih državljanih. Ljubljana pa je že od začetka epidemije občina z največjim številom okužb v državi. Medicinske sestre in tehniki zdravstvene nege so največja poklicna skupina v zdravstvu. Tudi med epidemijo, ko obremenitve in pričakovanja še bolj presegajo fizične in kadrovske zmožnosti, ohranjajo zdravstveni sistem na vzdržni ravni, opozarjajo v sindikatu delavcev v zdravstveni negi. Ob tem sporočajo, da se bodo borili za pošteno plačilo, kot se ob letošnjem dnevu medicinskih sester v sindikatu zapisali v sporočilu za javnost, verjamejo, da bo minister za zdravje Tomaž Gantar prepoznal njihov prispevek pri obvladovanju in ohranjanju delovanja zdravstvenega sistema ter čim prej našel čas za delovni sestanek. Na njem želijo ministra opozoriti na težave, s katerimi so soočeni, in predlagati možne rešitve, ki jih ima sindikat že pripravljene. V prihodnjih dneh godujejo tako imenovani ledeni možje, ki po ljudskem izročilu prinašajo hladne dni in deževja sredi maja. Skladno s tradicijo si že od danes namesto prijetnega pozno spomladanskega vremena obetamo oblačno in deževno vreme z občasnimi nevihtami ter tudi določen padec temperatur. Na današnji god svetega Pankracija bo po napovedih Agencije Republike Slovenije za okolje oblačno, deževno in hladneje. Dež bo do jutra zajel vso državo. Jutrene temperature bodo od 2,9 do 15 stopinj Celzija. Čez dan bo oblačno in deževno, le na severovzhodu bo popoldne že po večini brez padavin. Zapihal bo severovzhodni veter, na Primorskem šibka do zmerna burja. Nekdani ustavni sodnik dr. Ernest Petrič je v intervjuju z voditeljem dr. Jožetom Možino spregovoril o aktualnih razmerah v času koronakrize. Pri tem je izpostavil uspeh Janševe vlade, ki te dni žanje pohvale iz tujine. Dotaknil pa se je tudi afere z nabavo zdravstvene in zaščitne opreme, ki so jo lansirali osrednji mediji z manipulacijo in prikrivanjem informacij. Ocenil je, da Slovenija ne drsi v diktaturo, kakor strašijo mediji skupaj z levim političnim polom, posvaril pa je tudi pred nestabilnostjo, neredom, nespoštovanjem pravil in govorico ulice, ki so po njegovem mnenju največja nevarnost za demokracijo. Slovenija je zelo, zelo dobro prebrodila ta kritični čas, je učinke ukrepov vlade Janeza Janše v času korona krize v intervjuju z dr. Jožetom Možino ocenil nekdani ustavni sodnik dr. Ernest Petrič. Komplimenti prihajajo iz različnih koncev, pa tudi sami, če pogledamo okoli sebe, rezultati so dobri. Tako je bilo tudi pri nas, pravi Petrič in izpostavlja, da so mnogi skušali pomagati, primerno glede na problem reagirati, mediji pa so iz tega naredili javni linč, v celoti pa se pozablja, da ukolikor je tudi zares prišlo do kakršnih koli malverzacij, zlorab pooblastil ali drugačnih kršitev zakona, imamo temu namenjen cel kup raznih institucij. Prvo bitko s koronavirusom smo dobili, je opozoril Petrič, a bitka še ni vojna. Po njegovem mnenju nas čakajo hudi ekonomski problemi kot posledica tega virusa. Na udaru ni bilo samo slovensko, temveč celotno evropsko gospodarstvo, od katerega je Slovenija odvisna. Zdaj pa še enkrat k vremenu. Prek naših krajev se pomika hladna fronta, z njo se nad srednjo Evropo krepi območje visokega zračnega tlaka. Od severovzhoda doteka k nam prehodno hladnejši zrak. Poglejmo, kakšno vreme nam prinaša.
Danes bo oblačno s padavinami, ki bodo do večera povsod ponehale. Zapihal bo severovzhodni veter, na Primorskem šibka do zmerna burja. Popoldanske temperature bodo od 6 do 11, na Primorskem od 14 do 18 stopinj Celzija. Jutri bo v zahodni ter delu osrednje in južne Slovenije pretežno oblačno, v zahodni Sloveniji bodo krajevne padavine. V vzhodni Sloveniji bo delno jasno. Ponekod bo pihal jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 10, ob morju okoli 14, najvišje od 16 do 21, ob morju in v vzhodni Sloveniji do 23 stopinj Celzija. Hvala za pozornost, drage gledalke, spoštovani gledalci. Naslednje novice so na sporedu ob 12.30. Lep pozdrav!